Letošnji skoki v Dravo so po organizacijski plati popolnoma padli v vodo, saj radovednost večine gledalcev ni bila dovolj močna, da bi v vročem sobotnem popoldnevu ob 1:20 trajajoči zamudi s pričetkom prireditve ostali na svojih mestih in navijali za 9 posebej povabljenih tekmovalcev. Letos med njimi ni bilo amaterjev, saj so bile v preteklosti poškodbe najpogostejše prav pri njih. Kako komentirate odločitev organizatorja, da letos povabi samo profesionalne skakalce in ne več amaterjev? Jaz mislim, da je to zelo dobra odločitev, ker danes so se videli, je občinstvo videlo dosti lepih skokov, ne pa kar nekaj, čisto tak. Je na skoku v Dravo Starega mostu kaj posebnega ali je primerljiv z ostalimi prizorišči? Je primerljiv z ostalimi prizorišči, višina je tista, ki odtehta včasih, ali je, kje je više, kje je niže, drugače pa je čist primerljivo z vsemi ostalimi. Kakšna je Drava? Hladna, v takem vremenu paše, tako da drugače pa ni problema, čist vreja. Malo bolj je topla letos, tako da vse kar odlično počutim. Samo močna je pa letos konkurenca. Kako se pripravljate oziroma vzdržujete kondicijo? Važna je samo fizična kondicija, drugače jaz ne vem, kje trenirati dejansko, čeprav bi bilo dobro, da bi, ampak ne mi je to dano, važno je samo, kaj se ti v glavi dogaja. In ko smo ravno kaj se v glavi dogaja, kako premagate strah pred skokom? Nikakor. Ne, jaz treme ne imam, ker jaz grem na vse tekme in to tudi ostale športnikem priporočam. Pravilo je važno sodelovanje, ne zmaganje. Najvišji most, najvišje mesto, z katerega ste že skakali? To je bilo 25 metrov. To je bil v bistvu na mostu postavljen še en oder višino, tako da 25 je bilo največje, kaj sem skočil. Bolj skačem na izkušnje, skačem že 10 let. Za trening ni nekih možnosti, tako da več ali manj na izkušnje, pa na sigurne preverjene skoke. Nič novega ne eksperimentiram in to je to. Strah je vedno zraven, tako da ne izgine, pa mislim, da je to tudi vredno.